Letošnja osrednja preventivna prireditev za večjo varnost motoristov na Koroškem poteka pod simboličnim sloganom Motor plus razum je varnost. In je namenjena ljubiteljem motornih koles, motoristom, motoristkam, kot tudi njihovim sopotnicam oziroma sopotnikom. Mesec april je običajno mesec, ko se na cestah srečujemo s povečano udeležbo motoristov v cestnem prometu. Začetek motoristične sezone predstavlja nevarno za nas motoriste zaradi številnih razlogov, kot so pesek na cestah, predvsem v križišču in krožnih križiščih, poškodbe vozišča, spremenljivi vremenski pogoji, nezadostna kondicija za vožnjo ter neustrezna priprava motornega kolesa. Spoštovani motoristi, osmič se že srečujemo tukaj na poligonu šole vožnje Relax. Moram reči, da je postala prireditev dejansko tradicionalna. Vsako leto nas je več, razen kadar ni prireditve pokvarilo vreme. Spomnim pa se časa izpred 8 let, ko smo skupaj s policijo in pa društvo motoristov Relax zasnovali idejo, na kateri smo tudi na podlagi burjanja možganov prišli do ideje in slogana Motor plus razum je enako varnost. Dejansko te besede združujajo par takih zadev, ki so potrebne, da je vožnja z motorjem dejansko varna in pa da v njej uživamo. Prvič, motor mora biti izpraven, mora biti brezhiben. Drugič, voznik mora imeti razum, se pravi pamet, ko upravlja z motorjem. V takem primeru je končni izkupiček varnost in zaradi tega smo danes tudi tukaj, da o tej zadevi malo razmislimo, da se družimo, da izmenjamo izkušnje. Seveda šola Relax pa bo s ponosom vsakemu izmed vas podelila tudi majico z napisom Motor plus razum je enako varnost. Seveda pa imate v dobrem tudi dober golaž. Jaz vam želim, da se imate danes prijetno, da obnovite svoje znanje, da se malo zamislite, da v sezoni vozite varno in srečno ter brez nezgod. Hvala lepa. Tako, hvala direktorju, ki nam je omogočil, da smo na tem poligonu. V nadaljevanju sledijo aktivnosti policije in sicer pomočnik komandirja postaje prometne policije Celje, Jadran Žerjav, bo predstavil stanje prometne varnosti na območju policijske uprave Celje ter aktivnosti, ki jih policija zagotavlja za večjo varnost voznikov enoslednih vozil. Torej, lep pozdrav še v mojem imenu in imenu policistov postaje prometne policije, verjetno pa tudi vseh ostalih organizatorjev tukaj za mano. Zdaj, kot vsako leto doslej smo se tudi na to motoristično sezono v prometni policiji posebej pripravili. Sledimo k temu, da smo motoristi ena izmed najbolj ranljivih skupin, poleg seveda kolesarjev in pa pešcev v cestnem prometu. Prav zato bodo naše aktivnosti v tem tekočem letu usmerjene v to, da zagotavljamo večjo varnost motoristov, pravzaprav vseh udeležencev enoslednih vozil v cestnem prometu in pa, da smo pozorni na tiste, ki s svojim ravnanjem ogrožajo motoriste in pa voznike enoslednih vozil. Če gremo malo skozi statistiko, jaz vas z nekimi statističnimi podatki in pa številkami ne bom obremenjeval. Moram reči, da glede stanja prometne varnosti skozi število umrlih v prometnih nesrečah se stanje na območju policijske uprave Celje izboljšuje. Ta trend izboljševanja je opazen in vsako leto je manj mrtvih udeležencev v cestnem prometu. Hkrati pa se povečuje delež ali pa število prometnih nesreč samih in pa hudo in pa lahko telesno poškodovanih udeležencev v prometnih nesrečah. Zdaj, za tako stanje pri motoristih je verjetno
krivo to, da je vedno več motorjev v cestnem prometu in pa vedno več registriranih motornih koles, kar pomeni, da nas je več na cesti in normalna posledica je več posledic in pa več prometnih nesreč. Napisal sem si toliko velik, ker sproti pozabljam, kaj bi vam rad povedal. Zdaj, napovedali smo, da vam bom predstavil naše aktivnosti v letošnjem letu. Zdaj, aktivnosti, kot sem rekel že, bojo usmerjene v voznike enoslednih vozil in tudi v ostale voznike. Predvsem bomo pri voznikih enoslednih vozil poskušali ugotavljati napake tistih, ki so stalni kršitelji in jih mogoče z našim ukrepanjem prepričati, da bodo ravnali v skladu z zakonom. Posebna pozornost bo namenjena tistim voznikom, ki so agresivni vozniki, ki s svojim ravnanjem ogrožajo sebe in drugega. Posebna ali pa veliko ukrepov in aktivnosti bo usmerjenih v zmanjševanje hitrosti, se pravi, radarji bojo ves čas na cesti, tako da morate biti pozorni na to, če ne želite seveda kazni plačevati. Kaj bi še rekel? V letošnjem letu smo imeli pravzaprav en dan, ko je bil primeren za vožnjo z motornimi kolesi in ravno tisti dan smo imeli dve prometne nesreče, v katerih sta dva bila poškodovana, en huje, en lažje. In tisti, ki je bil huje telesno poškodovan, je za vse, poleg vsega, poleg predrzne vožnje in vsega tega, imel zraven še preko 1,0 alkohola v organizmu. Tako da alkohol in dva kolesa ne gresta skupaj. Zdaj moram pa spet preveriti, kaj je. Pri samih kontrolah voznikov enoslednih vozil, kaj največkrat opazimo? Opazimo, da se neprimerno pripravijo na samo vožnjo, se pravi, ali niso psihofizično sposobni voziti, se pravi, nimajo, da imajo ali preveč alkohola, mogoče kaka tabletka, ki ni ravno namenjena vožnji in je psihoaktivna. Pojavijo se tudi ljudje, ki vozijo motorje in pa vozila z pod vplivom mamil. Vse te substance pa ne pripomorejo k večji varnosti, ampak ravno nasprotno. Tisti, ki to uporabljajo, so večkrat udeleženi v prometnih nesrečah. Posledice pa sami veste, da pri motoristih so izrazito hude. Tako da svetujem, da tega pred in med vožnjo ne uporabljate. Danes verjetno tukaj tudi ne boste mogli dobiti kakega piva, ko boste šli pa od tu, pa dajte to še lepo, ko boste dol z motorja stopli, pol si ga lepo vožite. Kar se tiče same priprave motornega kolesa, motorno kolo je specifika, vsaka napaka se vam bo poznala in lahko pripelje do padca. Dajte prej pogledati, če vam delajo luči, če vam delajo zavore. Dajte prej pogledati, če imate pneumatike dosti napolnjene, da ni vidnih poškodb in pa potem pripravite sami sebe, tako da boste dali na glavo čelado in pa uporabili zaščitna sredstva, ki vam bojo bistveno pomagala pri prometni nesreči, ki upam, da se vam v letošnjem letu ne bo pripetila. Dosti več nimam za dodati. Rad bi vam zaželel veliko varnih kilometrov v letošnjem letu in pa seveda čim manj srečanja z nami v kakem represivnem ukrepanju. Hvala lepa in srečno vožnjo tudi naprej. Ja, hvala Jadrano za teh nekaj besed. Jaz bi samo toliko dodal, vsi, ki ste danes tukaj zbrani, imate možnost na info.točki policija, kjer se predstavljajo vse tri policijske postaje, Celje, Ravne in pa Dravograd. Možnost preizkusa z elektronskim alkotestom, za katerega verjamem, da bo rezultat 0-0. In pa seveda lastnickim merilnikom, glede na to, da je današnji dan, 19. april, tudi zadnji dan, te poteka akcija Hitrost. V nadaljevanju bo predstavljena pot do vozniškega dovoljenja A kategorije. Pot do vozniškega se prične v šoli vožnje, kjer se kandidati pripravijo na teoretični in nadaljevanju na praktični del vožnje. Izvršni direktor šole vožnje Relax Boštjan Urek bo predstavil pot do vozniškega dovoljenja A kategorije. V nadaljevanju bosta učitelja vožnje šole vožnje Relax Marko Pintarič in Tomaš Miglič, oba člana društva motoristov Relax, predstavila praktični del po programu za kandidate, ki se izvaja na poligonu in ga morajo kandidati obvladati, preden se podajo na cesto.
Uvodoma pa predajem besedo Boštjanu Ureku. Hvala besedo. Lepo zdrav vsem skupaj tudi z moje strani. Na kratko vam razložil, kako priti do kategorije A, torej do izpita za motorno kolo. Prvo je treba povedati starostni pogoj. Starostni pogoj za upravljanje vozniške kategorije A kategorija 24 let pomeni, da vsaj 95% kandidatov, ki upravljajo vozniško dovoljenje za A kategorijo, že ima upravljen izpit za B kategorijo. Kar pomeni, da točno zaradi tega pogoja upravlja teoretični del programa samo v obsegu 8 ur, ponavljam, samo v obsegu 8 ur, pomeni, da je tečaj cestnoprometnih predpisov, ki je za vse udeležence oziroma tiste, ki upravljajo vozniško dovoljenje A kategorije, obvezen, končan samo v 2 dneh. Torej, upravimo tečaj cestnoprometnih predpisov v obsegu 8 šolskih ur, v 2 dneh je končan, opravimo zdravniški pregled pri zdravniku, ki ima medicino dela in športa, Rdečega križa ni potrebno upravljati zaradi tega, ker imate upravljen že izpit za B kategorije in Rdeči križ velja, ima trajno vrednost. Po končanem tečaju cestnoprometnih predpisov upravimo uradno teorijo na izpitnem centru in s tistim dnem je upravljeno vse, kar se tiče teorije, na vrsti je samo še praktični del vožnje. Praktični del vožnje bosta za vas prikazala naša izkušena učitelja vožnje, gospod Marko Pintarič in pa Miglič Tomaš. Danes bosta v vlogi kandidatov, ki upravljata vozniško dovoljenje, praktični del vožnje. Poglejte, pozorno poglejte, kako mora kandidat obvladati motor, da opravi to vozniško dovoljenje. Šola vožnje Relax, šola vožnje s tradicijo, vas vabi tudi, da se tisti, ki še nimate vozniških dovoljenj, pišete v šolo vožnje na naši infotočki. V današnjem dnevu vam ponujemo 2 brezplačni motouri in pa znižano ceno tečaja cestnoprometnih predpisov. Vse priporočamo seveda, sedaj pa predlagam, da prekomentira praktični del vožnje gospod Brane Legan. Izvolite. Hvala. Lep pozdrav na ta čas, ko se bosta prepravila. Bi še eno besedo, seveda pozdravljeni v imenu Avtomoto zveze in Centra varne vožnje Zranskega. Lahko rečem, danes je pri nas na poligonu sta 2 tečaja z motoristov, pa je 16 motoristov danes pili svoje znanje, svoje dodatne veščine varne vožnje, predvsem vožnje motornega kolesa. No in ko sem se pelal tukaj do tega kraja, sončnega kraja, sem bil zelo vesel, ko sem prišel v toplejše kraje, kot so pa na Vranskem, ker me je zelo zebel, tukaj sem se pa nekako odtajal. Lahko rečem, da omenem ceste. Imate 2-3 km izredno lepe ceste vmes. Vse ostalo je pa katastrofa, ne? Tako da je res kriza. Pa ni to samo vaš konc, sem se leto že praktično čez celo Slovenijo zvozil in je zelo podobna situacija. In to je tisto, kar je potrebno stalno razmišljati, stalno videti, prilagajati, pa ne samo tisto floskola prilagajanje hitrosti, ampak res prilagoditi v tistem smislu, da ostanete na cesti, da ne bo prišlo do kakšnih nevšečnosti. No in v teh svojih vožnjah, v teh mesecu, kar sem bil na cesti z motorjem, trikrat se mi je zgodilo, da sem prišel v neko situacijo, ki je bila meni nevarna, nisem jo sam izval, ampak so jo drugi izvali, 2krat je bil motorist tisti, ki me je ogrozil. Sekanje ovinkov, 2krat mi je prepeljal motorist po moji strani. Se pravi, med sabo se ogrožamo, zato razmislite, oziroma razmislimo vsi, kdaj, kje, kako se vozimo, kaj delamo na cesti, poskrbimo zase in na ta način bomo poskrbeli tudi za vse druge. Pa, ko se govori stalno potem, avtomobilisti nas niso vajeni. Ja, kam vidi mene na motorju na cesti, kaj sem jaz? Ali sem motorist, ali sem prvič v zadnjih 30 letih, ali je to stalnica? Samo motoristi smo stalnica in izgovori, da nismo vajeni ali pa da niso vajeni motoristov, to ne zdrži. Pomembno je videti, pomembno je prepoznati, pomembno je vse narediti, da potem omogočimo tako mi, kot motoristi, ali pa ko smo v avtomobilu, ali pa vsi drugi, varnost sebi in pa vsem ostalim. Mislim, da rabim še dosti več govoriti. Danes bomo res praktično prikazali, no in zdaj bosta inštruktorja prikazala tiste vožnje oziroma tiste osnovne veščine za kandidate za vozniško dovoljenje, za A kategorijo, je to A2, A1 ali odprta A, tako da kar lahko štartata. Jaz sem pa že nekako poskušal znajdeti, kaj bosta delala. No, če ste že videli samo speljevanje, takoj, ko ste speljala noge gor, ne. Noge se ne vlečejo po tleh, po asfaltu,
počasna vožnja, zelo pomembna, pomembna je pozicija na motorju, prava drža rok, noge, samo telo, roke pokrčene, noge pokrčene ob motorju, noge ne visijo stran iz motorja, ne. Ustavljanje, speljevanje, to so vse pomembni elementi, ki so za vsakdanje vožnje zelo pomembni in jih stalno uporabljamo. Seveda pomembno je, koliko smo tega znanja, seveda če je bilo to znanje dobro, in tukaj lahko vidimo, da te dva inštruktorja prikazujeta pravo znanje in če ste ga usvojili in to obdržali, je to zelo dobro došlo. No, hkrati lahko spremljate tudi pogled, daj, obračanje glave, kamer boste zavila, tja obrnete glavo. Vidite, vedno gre glava v smer vožnje za glavo, spravi s pogledom, iščete pot in potem tudi nagibanje motorja. V tem primeru je to nagibanje motorist v isti liniji in seveda podajanje pogleda, takoj pred spremembo smeri, tudi že obračanje glave. Na cesti je isto. Lahko greste v ovinek, ne gledate pred seboj, ampak gledate naprej pred sebe, pred motorno kolo, najmanj 2 sekundi, odvisno seveda od hitrosti, je ta pogled tudi različno dolg. Več kot 6 sekund pa ni potrebno gledati, ker je potem že predaleč. No in obledovanje, vožnje, tudi okoli teh stoscov, spravi vijuganje v samem slalomu. Pomembno je, da je motorist stabilen na motorju, ker potem se lahko posveča stabilnosti, vožnji. To je ponovno pogled. No, tako da sta prikazala te osnovne veščine, ki ste jih usvajali na poligonu, da ste potem tudi uspešno opravili izpit, dokazali svoje znanje. Pomembno je, da to znanje stalno utrjujete. Zaslužite, absolutno. Vidite, eden ima integralno čelado, eden ima pa kombinirano čelado. Ne? A ste mogoče videli, da je vozil z odprto čelado? Ne. To je pomembno. Spravi, vsi, ki imate te preklopne čelade, ko se vozite, so zaprte, zapete. Sam sem bil priča motoristu, ki je vozil s tako odprto čelato, ker je imel dvignen ta obrazni del, in je pri hitrosti 30 km/h padel, padel je direkt na obraz, zlomil nos, seveda je padel tudi v nezavest. Po dobrih 5 minutah so ga tudi oživili, ker je padel v tisti šok, anafilaktični šok, in je praktično bil v tistem trenutku mrtev. Pri 30 km/h, zato ker je imel odprto čelado. Če bi imel zaprto, nič mu ne bi bilo. Čelada bi bila razbita, ja. Stroške bi bili, ampak on bi bil popolnoma cel. In je rabil eno leto, da je prišel v spet tisto normalno zdravje. Zato res velja, da so tudi te čelade, ko jih uporabljate, oziroma ko se vozite, zaprte. Je vroče na motorju, ja. Ampak čelada ima svoj namen in če je dobro, pravilno uporabljena, bo tudi upravlja tisti svoj namen. Vedno lahko pričakujete, da pride do nekega padca, zdrsa. Spravi, motoristka se mora vedno zavedati, da je, ko se usede na motorno kolo, prvič sam tisti, ki navija gas, sam tisti, ki izpeljuje, pospešuje in vso vožnjo opravi sam. Nismo na joystick naštimani, ne da ne, noben nas ne vozi okrog, ampak se sami peljamo. In seveda zavedati se moramo vsake vrstnega, oziroma vsakič, ko sem na motorju, sem v tveganju. In ali spravim sam pod sebe, potem v nevarnost, ali me pa drugi, in da sem vedno v taki poziciji, da se bom rešil. Še najbolj pomembno je pa, kaj vidimo na cesti, kako to ocenimo, da pravočasno zbremzamo, dozamemo dobro tisto pravo pozicijo, oziroma vse naredimo, da ne bomo prišli do tisto končno nevarno situacijo, ker v te nevarni situaciji se je izredno, izredno težko rešiti. Tisti, ki ste prišli že v take situacije, pa ste tudi imeli že kakšne hujše težave ali pa dogodke na cesti. Veste, kako je to težko in kako potem razmišljati, kaj bi mogel narediti, zakaj je do tega prišlo in da kaj te se prepozna. Kar sem pred tem naredil, je pomembno. Prav na kratko se mislim nekakšnih večjih razlik, kar sta že prikazala, niti ni bilo. Mogoče bi bil tukaj pri meni samo bolj podaren tisti slog, spravi lomljen slog vožnje. Včasih sem rekel, da je to angliški stil vožnje. In ta angliški stil vožnje je zelo dobrodošel, uporaben pri takih ostrih, kratkih zavojih, nekem manevriranju,
Hkrati pa tudi pri višjih hitrostih lahko ta stil pride uporaben. Rečemo, včeraj sem se vozil po dežju, vam povem, vsak ovinek je na ta način. Na ta način dosežemo precej boljšo stabilnost motorja, ker omogočamo pneumatikam kolesom boljši oprijem. Prenašanje teže znotraj linije prednega in desnega, prednega in zadnjega kolesa. Verjamem, da se zavedate, da so pneumatike zelo pomembne in seveda, če jim omogočamo dober oprijem, je potem tudi vožnja stabilna, motor precej bolj stabilen. Hkrati tudi s pogledom, kamor gledate, tja se peljate. Verjamem, da imate včasih kakšen problem s kakšnim kamenčkom na cesti. Bolj ga gledate, teže se ga izognete. In ker so te naše ceste zelo razbite, je ravno ta pogled zelo pomemben. Ali boste res iskali tiste uvire, tiste luknje, udarne jame, če jih boste gledali, jih ne boste falili. Prej, toliko naprej je treba pogledati, da izberete tisto pravo linijo, to pa je primerno s pravo hitrostjo. Hitrost je problematična v tem, ker lahko kar naenkrat povzroči pomanjkanje informacije, zato ker se vse prehitro odvija. Zato je prava hitrost v pravem trenutku res zelo pomembna. In ko je danes pomočnik komandirja govoril o teh žrtvah, pa o prometnih nesrečah v številu, lahko rečem, da se v zadnjih 10-15 letih aktivno spremljam, pa še nič več, vse o to stanje, pa žrtve in pa probleme motoristov na cesti. Leta 2006 je bilo konec leta registriranih približno 12 tisoč motorjev. V lanskem letu je bilo registriranih motorjev konec leta malo več kot 48 tisoč. Se pravi, izredno veliko povečanje, krati pa iz tistih 40 motoristov, ki so bili rečeno pred 7-8 leti, kot žrtve prometnih nesreč mrtvi, je bilo lani mrtvih samo, mislim da 15. Mislim da 15, ja. Tako nekje. Tako da upam, da jih bo letos predvsem manj, ob vsem tem povečanju števila motoristov na cestah, motoristov nas je če dalje več, kar je delno prav. In hkrati z vsem tem zavedanjem, ogromni so dosežki ravno na tem, da motoristi zase lahko največ naredimo. Da to zavedanje je prišlo, da se to dogaja, da sami naredite tudi s takim obliskom, kot je danes tukaj, vsaj malo tistega osveževanja, tudi razmišljanja, kaj moram narediti, da poskušam dobiti neko dodatne znanje, nekaj že to, kar danes tukaj malo pogledate, lahko da boste to tukaj preizkusili. Hkrati vas povabim na Vransko, pridite na Vransko, boste videli, pri nas so bili motoristi, ki so provozili cel svet. In kaj prišel k nam na Vransko, ali pa tega pa nisem vedel. Pa tega nisem vedel. In eni pravijo, da se mi je izboljšalo življenje na motorju, da zdaj uživajo na motorju, še bolj kot so prej, da se lažje vozijo. Tako da, še enkrat, vabljeni in vso srečo vam želim na cesti. Kar se tiče vožnje strel motorjem, boste imeli udeleženci seveda na lastno odgovornost tudi v nadaljevanju oziroma v zaključku pridite možnost, da sami preizkusite seveda pod strokovnim vodstvom branika. Povabilo, moje ime je Janez Strelc, kot je gospod Njego že povedal, zastopam firmo Hilight, prvo sezono tukaj v Sloveniji. Firma Hilight je ponudnik, francoski ponudnik Airbaga Lopiča za motoriste, ki je zelo, zelo enostavna zadeva, ne. Poveže se tukaj z varnim pasom na motor, ne. To fiksno go vstane, ko se vsedeš do, klikneš s tem, in v primeru
Tako to gre na okvir, v primeru paca se ta CO2, tukaj ta bombica sproži, ne, spuni se to ven, sproži in zaščiti celega motorista. Imamo na razpolago tri variante airbaga, to, kar tu predstavljam, ker bomo tudi živo pokazali, je ta, ki ima integriran želbo na zunanji strani airbaga, ne, in se da v idealni barvi tukaj zelo vidno to fluorescentno rumeno pa v črni barvi. Ja, bomo šli v prakso in bomo to pokazali. Jaz upam, da boste videli. Ja, samo celotno se bo spod aktiviralo, pa bova zadevo razložil, kako in kaj. Tukaj, kakor vidite, idealno levo-desno ne zaščiti, voznika fiksira tudi tukaj čelado, tu odzadi na hrbtu, ne, z temo dodatne želbo zaščiti, ne, kar je pa zelo pomembno tudi tu spredaj na prsi, ker je 40% zelo, zelo težkih poškodb se tukaj spredaj dogaja. Tu zunaj, tu spredaj gre zdaj za zrak ven, ne, in jaz bom zdaj tudi pokazal, ste videli, ekstremna situacija, moj proband še živi, ne, in bo tudi kaj povedal. To se pravi, to je res ekstremni udarec, ne, začutiš sunek, ampak ne te bolečine bilo kako. Ne. Sistem je z tega tudi izredno zanimiv za vsakega uporabnika, ne, ker to, ta mehanizacijo se zamenja v dveh minutah, in to bombico zamenjate in to vam stane 22 evrov, ste ta cel sistem v dveh minutah še enkrat novo reaktivirali. Zdaj bo pa eden in drugi seveda tudi vprašal, ja Janez, kaj pa, če pozabim, ne, se motorja grem dol, ne, pozabim, sem tu zraven, ta povezava je tako rabi sune, kakor ste videli, od 35 kg, ne, in v primeru, da sem pozabil, sem občutil, da sem zraven, ne, malo na hec tudi, če pa ne čutiš, je pa tako boljši, da se sproži, ne, ker bolj si, hvala, zelo, zelo enostavno, ne, in seveda vsak mora odločiti za svoje zdravje, ne, investirati, ne, vsi imamo en lep hobi, motorist, ne, in da bo to tudi vsak od nas še lahko tudi tem tudi uporabljal, no. Želim vsem vse najboljše in hvala za vašo zanimivost in interes. Hvala. Da se vidi skura, ne? Prijete na kraj, motoristi, mislim, da sam vidiš, se voziš kot skupine, ne? Če kdo bolj konkretno pade, je ponovati ližina teh, pa ima čelado na glavi, ne? V trenutki, ko prijemo mi na kraj, je ponovati tek, če je hujše poškodovanje s čelado, pa leži, če mu ni kaj konkretnega, je brez čelade, pa motor gleda. Ponovadi je tak. Se pravi, zdaj imamo gospoda, ki leži na tleh, vedno poskušate pristopati poškodovancu z njegove strani, da vas vidi. Primete ga za glavo, pa ga pokličete. Halo, me slište? A se slišma? Se pravi, no, nekaj se odziva, da nekaj z njim bo. Ne? Zdaj bomo proba čarado varno snet. Zdaj vam mislim, da se oslišava. Glavo prime. Kolega bo čelado snel. Te mrte glavo konstantno držati. Zdaj smo glavo priprimila. Pa bomo namestili ovratnico. Da, imobiliziramo ovrat. Še je jadra. Še enega prostovoljca. Jadra nam je poišče. Ker pride. Še enega, ali pa prostovoljko, no. Vseeno.
kogarkoli. Bomo eno, motorist pa. Samo to, da bo malo glavo držal. Je kdo? Smo že. Gospa Paula. Se pravi, glavo nikoli ne smete spustiti, vedno mora nekdo glavo držati, dokler pacienta do konca ne oskrbimo. Zajemalna nosila, brez da ga čim manj premikamo. Dodatno še glavo imobiliziramo z imobilizacijsko kocko, da je glava res primerna. Še masove, da ga fiksno pričrstimo na zajemalna nosila, pa z njim v avt. Sem Sašo Geč, predsednik kluba Blue Knighti Slovenija 1. Naš klub je letos 10 let ustanovljen. Naši člani, večina izvira iz Koroške in Štajerske. Nas je nekaj čez 30. Rednih članov, imamo tudi nekaj suporterov. V glavnem smo policisti in bivši policisti, ljubitelji motorizma. To je naš klub, ki je v zvezi Blue Knightov International, zveze, ki je ustanovljena bila v Ameriki leta 1974 in se tudi ukvarja v glavnem za preventivno dejavnost in z dobrodelnimi nameni. Eno od takih prioritet je tudi ta danes tukaj, preventivna dejavnost, kar je po našem statutu ena od temeljnih nalog. Drugač se družimo tudi za ostalimi društvi, pač promoviramo varno vožnjo in se družimo za ostalimi motoristi. Prihajamo iz Maribora, smo turistični vozniki, ki smo se danes pač motoristi, ki smo se danes pač odločili, da pridemo malo pogledati, kaj se dogaja tukaj v Slovenjgradcu. Smo motoklub Netopir MC Ama iz Šoštanja. Ustanovljeni smo leta 1997 in smo eni najstarejših klubov, registriranih klubov v Sloveniji. Naš klub šteje 40 članov. Od tega imamo tudi 4 aktivne motoristke v klubu. Bi lahko še ti kaj povedala? To je to. Jaz osebno letno delam cirka 15 tisoč kilometrov. Sam sem še član Goldwing kluba Slovenije. Prevozil sem Evropo že po čez in po dolgem. Za prvomajske se odpravljamo preko Mađarske, v Srbijo, Beograd, Đerdap in tak naprej malo dol po južnih krajih. Teh srečanj se redno udeležujem vsako leto že cirka 12 let. In zmeraj nekaj novega odneseš od teha, sploh od policistov, motoristov, ki so zelo, zelo izkušeni motoristi. Tako da priporočam to še vsem ostalim, kjer niso bili, pa tudi da tam, kjer je možno, da preizkusijo tudi praktični del.